Ja, lep pozdrav. Tako da situacija, tako kot v splošni populaciji, je tudi v kliničnem centru precej resna. Je veliko pozitivnih pacijentov, ki prihajajo na naša vrata urgentne ambulante. Poleg tega imamo pa zdaj težave tudi na račun tega, ker pač dejansko pacijenti zbolevajo v inkubaciji, so sprejeti, potem pa zbolevajo na oddelkih. Tako da imamo že od 1. januarja več kot 140 vdorov pacijentov na različnih oddelkih, samo danes 8 novih. In je pravzaprav zelo težko organizirati delo. Posebej v situaciji, ko so oddelki polni, namreč na oddelkih ležijo pacijenti, ki dejansko rabijo bolnišnično obravnavo tudi zaradi drugih zadev in je pravzaprav potem zadeve zelo težko nekako balansirati, kot rečemo. Poleg tega imamo velik problem tudi pri kadru, to verjetno vsi veste, da pač kot v ostali populaciji nam ljudje zbolevajo, tako da več kot 1000 obolelih od 1.1. dalje. Viri so v domačem okolju, praviloma so to ali partnerji ali otroci, in pravzaprav moramo zdaj pač počakati, da se te zadeve, upam, da kmalo umirijo. Dobar dan, lep pozdrav še v mojem imenu. Doktor Mrvič je že povedala z nekaj o težavah, s katerimi se srečujemo. Dejstvo je, da seveda tudi naši zaposleni obolevajo. Na današnji dan 489 okuženih, odsotnih in pa 105 v karanteni, ampak ta podatek je izpred nekaj ur, tako da lahko da je že višji, cirka 600 jih danes samo iz tega razloga manjka. Pa kar se tiče vdorov, dr. Mrvič je že povedala, koliko jih je bilo, na današnji dan poleg DTS-a, BPD-ja in pa infekcijske klinike imamo po oddelkih v rdečih conah še dodatno 65 COVID bolnikov, ki seveda niso bili sprejeti zaradi primarne COVID diagnoze, ampak zaradi druge in seveda se je kasneje ugotovilo še COVID diagnoza, pri čemer vseh ne selimo na DTS, ker gre tudi za bolnike, ki morda v DTS-u ne bi mogli biti optimalno obravnavani. Skratka, kar še naprej ostaja, je naša zaveza, da vsi bolniki bodo deležni naše obravnave in če seveda med ali tik pred obravnavo je pri nekomu diagnosticiran tudi COVID, zaradi tega ne bo deležen nič manjše ali pa slabše obravnave. To je to, kar sem jaz imel danes za vas, vprašanje pa potem naprej. Hvala.